Hej, jaz sem Ana, dobrodošli v moji Guda Fooda kuhinji. Vročina zunaj narašča, zato večino časa iščemo primerno osvežitev. A ne bi bilo fino, da bi obstajalo pecivo, ki bi bilo tako osvežilno kot tale mojito? Za razliko od pravega koktejla so moje mojito kocke brez alkohola. Od tegale koktejla si bomo sposodili samo limeto in meto, da dobimo res svež okus. Za podlago kock v sekljalniku zmeljamo 100 g osenjih kosmičev, 100 g mešanice oreščkov, 40 g kokosovega olja in 80 g dateljnov. Še en nasvet glede dateljnov. Če so zelo trdi, jih lahko za nekaj časa namočite v toplo vodo, če so pa mehki, kot na primer tile, pa kar v sekljalnik z njimi. Tadam! Masa za podlago je pripravljena. Uporabimo pršilo za namastitev pekačev, vse skupaj premažemo in maso stresemo v pekač. Tale je malo manjši, ravno prav velik za eno rundo obiskov. Pomembno je, da vse skupaj dobro pretlačimo, da nam kocke potem ne bodo razpadle. To je to! Podlaga gre zdaj v hladilnik, medtem pa se lotimo priprave kreme. Postopek je enako preprost kot pri podlagi, kremo enostavno zmeljamo v sekljalniku. Potrebujemo sok 3 limet, 40 g kokosove moke, 35 g kokosovega olja, 3 žlice javorjevega siropa, pol stroka vanilje in 300 g indijskih oreščkov. Kadar imam čas, indijske oreščke čez noč namočim v vodo, ampak gre tudi brez tega. Ej, a ve kdo, kako zehajo indijski oreščki? Ne, to niso indijanski oreščki, to so indijski oreščki, ki pravzaprav izvirajo iz Srednje Amerike in Brazilije, tako da je oboje narobe. Napiši spodaj komentar, kateri so tvoji najljubši oreščki. Med vsemi, ki boste komentirali in dodali hashtag Sladki petek, bom naslednji teden na Lidlovem Instagram profilu izžrebala 3, ki boste dobili vrednostno kartico za 30 evrov. Krema je zdaj ready, tako da jo lahko nadevamo na ohlajeno podlago in s prsti konkretno pritisnemo ob dno. Za še bolj seksi poletni videz povrhu posujemo še kokosovo moko in nastrgano lupinico limete. Zdaj pa tudi to dvoje pritisnemo ob kremo. Tadam! Kocke so pripravljene, da gredo v zmrzovalnik in zdaj imam 1 uro časa samo zase. Masa bi zdaj morala biti strjena, ampak še vseeno dovolj mehka, da jo lahko narežemo na košče. Mojito kocke lahko postrežete ob res katerikoli priložnosti. Primerne so za popoldanske obiske ali poročno pogostitev. Lahko pa so tudi malica za pridno ekipo. To je bil drugi Guda Fooda YouTube video. Zelo bom vesela, če se naročiš na ta kanal, lajkaš video in v najboljšem primeru poskusiš mojito kocke. Se vidimo naslednji mesec. Čau!